eno dejstvo, ki ga vsaka laična glava razume, je, da je Zasavje, vsaj ta centralni del Slovenije, obravnava kot smetišče. En pozabljen plac, kamor se nameče vso nesnago in kjer se to pač lahko lepo tolerira. Ljubljana je lepa, sami ste rekli, elektrofiltrski pepel iz Ljubljane vržemo v Zasavje, ker tam se da, ker tam je itak že vse uničeno in ima se, može se. Ampak tukaj imamo več stvari kot sam ta pepel. Imamo te degradirane površine RTH. V rudnik Trbovlje-Hrastnik smo za sanacijo zmetali samo v prejšnjem letu 3 milijone, pa še v preteklih letih, ne vem, 25 ali 28 milijonov. In zdaj tam ni nič od nič. Imamo skladišče tega elektrofiltrskega pepela, lahko temu rečete skladišče ali deponija, tja se vozijo te tovornjaki, nezaščiteni ljudje gledajo in se sprašujejo, kaj se dogaja. Zdaj, če to znotraj objektov terminologija, jaz vam lahko razložim, kaj znotraj objektov pomeni. Kot v Trbovljah rečemo, hof pod hribom, kamor se vse to vrže. Ljudje slikajo in snemajo. Malo se lahko razgledate. In imamo sežigalnico nevarnih odpadkov, najbolj perverzna okoljevarstvena zgodba zadnjih 15 let, Lafarge cement, ki je izkoriščal politiko, izkoriščal lokalno skupnost, na koncu, ko pa ni šlo več hvatati krivine, so pa kratko potegli kdo? Delavci. Zaprli so vrata in oni so ostali na cesti. To je ta zgodba Zasavja. Trije dramatični scenarij. In na vrhu tega, češnjica na torti, oprostite z vsem spoštovanjem, imamo ministra, ki ne ve, kaj se dogaja. Imamo ministrstvo, ki nima pojma, kaj se zares dogaja, imamo Arso, imamo inšpektorat, ki ali ne vejo, ali pa gledajo stran, ker se jim to bolj splača. Imamo neodzivno vlado na tem področju. Imamo degradirano Zasavje in vlado, ki ne stori ničesar. Jaz ne vidim drugega, kot da Državni zbor tukaj služi kot brca v rit vladi in opravi vsaj razpravo na to temo. Ker to vprašanje v bistvu ni zasavsko. Zasavje je tukaj, kot ste sami rekli, eno od področij, je samo generalka. Z isto ignoranco lahko politika napade Pomurje, Belo krajino, Kras, kogarkoli. Zasavje ali pa kjerkoli del države bo smetišče, Ljubljana bo pa ostala lepa. Hvala lepa.